Pozdravljeni, odprite eFotolab in dodajte fotografije, ki jih želite razviti. Naredite izreze ali korekcije na fotografijah in potem namesto, da naročilo pošljete, ga boste shranili, torej pritisnite gumb shrani, pri čemer lahko uporabite privzeto datoteko ali pa recimo dodate datum naročila, če si želite več naročil shraniti tudi na vašem računalniku. Odprite vaš brskalnik in vpišite vtransfer.com. Ko se stran odpre, pritisnite I just want to send files. V e-mail tu napišite naš naslov press@fotomedia.si. Napišite še naslov in pa če želite sporočilo, še dodajte sporočilo in pritisnite gumb plus, torej upload files in izberite vašo datoteko, ki ste jo shranili iz eFotolaba. Pritisnite transfer in na mail boste prejeli kodo, ki jo prekopirate. Tako, vaše naročilo je bilo poslano.